Nahajamo se na Malem gradu, kjer člani kulturnega društva Pridem v Žic že pridno pripravljajo odr za letošnji Kamfest. Tukaj vidimo Gorana Završnika, ki je zelo močen, ker Samson, ki nese tukaj na imeno stvar prav gor za ta odr, ki je pri stolpu. Potem tukaj pa gremo še ostale fante pogledati, ki so tudi pridni. O, tukaj je tale otroški odr, se je skor padel. Evo. Evo tukaj kupljajo s krampom. Tukaj imamo še enega občinskega svetnika, evo, ki je zelo priden. To se pravi, da znajo tudi politiki delati. Kad smo že zadnjič gledali na gojz, da mlada Slovenija dela, zdaj pa tudi tukaj socialni demokrati tudi znajo delati. Evo, nahajamo se tukaj zdaj noter pod tem malograjskim stolpom, ki ga oddaljec seveda zmeraj vidimo. Noter se pa ne zgodi velikrat, da gremo. Tukaj so še ene stopnice oziroma štenke, kot se po domače kaj pri nas reče. Evo, nahajamo se na vrhu tega stolpa oziroma tik pod streho. Tukaj pa še prav lepo središče za to ekipo, ki bo spremljala oziroma ki bo vodila Kamfest. Letošnji, kako je tole lepo narejeno. Evo, super, kaj pa res en tak fajn stol. Je bilo kaj še kjerkaj tako res restauracijo naredil. Seveda te ledile bi zamenjali s kakšnimo takmo fajn steklem in bi bil ful razgleden stolp. No, tole vidimo tele grajske linije, oziroma okna. Sicer kaj posebenega prostora tukaj ni bilo v srednjem veku, ampak glede na to, da so v časih manjše rasti, da recimo, če je bil človek velik, samo en meter pa pol, je bilo to že kar dost. Recimo, da jih je šlo več noter, kakor gre pa danes, smo približen 1,80 m ali pa 2 metra visok. Ja, se pravi, med pripravljalci tega letošnjega Kamfesta smo srečali tudi dva gosta, ki prihajata iz Srbije. Iz katerega kraja prihajate? Ja, iz Medreva, on iz Beograda. Aha, in kako da ste se odločili, da pridete tukaj? Mi smo ovdje na kulturnoj razni. Aha. Tako da pomažemo našim kolegama ovdje da organizuju ovaj festival što bolje i nadamo se da će oni da nam uzvrate. Tako da, eto. Inače smo glumci, glumimo pozorištima, on u svom, ja u svom. Aha. Amaterski. Amatersko, aha. Amaterski. I to. Aha. Zadovoljstvo nam je što smo ovdje i što možemo da pripomognemo ovom festivalu, kao i samom gradu Kamniku i opšte. Aha. A i da vidimo Sloveniju i da se upoznamo sa ljudima. Aha. Da pridete v Europu. Ja, v Evropsko unijo, ja, ja. Kot edina republika nekdaj Jugoslavija, nekaj smo tradu to. Da. Da. Ja, na čude. Kako pa glavni organizator, oziroma predsednik kulturnega društva Pridem v Žic, ki je glavni nosilec organizacije tega Kamfesta, ocenjuje priprave na letošnji Kamfest, ki zamujajo, so v redu? Ne, želeli smo sicer letos, da bi bilo manj stresa, da bi prej začeli, ampak kakor smo prej začeli, smo bolj videli, da je glede na to, da je Kamfest celmo kompletno na hrib in da moramo dve prizorišče praktično pripraviti, da nismo nič v prednosti, zamujemo pa tudi ne, tako da jutri pride odar, potem se ga petek postavlja, v soboto ozvočenje in v nedelo čakamo na prvi dogodek že ob 6. večer na otroškem odru. Aha, no, hvala. Zdaj pa še malo posnamem, kako se lepo Kamnik vidi. Tako da res vse vabimo, da se deležijo v čim večjem številu letošnjega Kamnika.
Камфеста. Разглед из малега града е рез енкратен. Ше лепшко, кър се тук и вид на видео, тако да ваблени на летошни Камфест.